je, ko je padla odločitev, da se visokošolski zavodi, če jih tako imenujem, lahko, financirajo po številu študentov, je bilo seveda popolnoma jasno, da bo najbolj prizadeta najmanjša članica Ljubljanske univerze, to je seveda naša akademija, najmanjša po številu študentov. Vsa dopovedovanja, da seveda mi lahko tudi upišemo dvojno število študentov, to ni noben problem. Ampak s tem avtomatično, ne samo za še enkrat, ampak mislim, da kar za večji faktor, tudi zmanjšamo kvaliteto študija. In to, kar je že moj predhodnik omenil, te akademije, govorim zdaj konkretno za našo, so omogočile in povzročile profesionalizacijo vseh teh medijev po drugi svetovni vojni v našem prostoru. Po radijskega, gledališkega, filmskega in televizijskega. Brez kadrov, ki jih naša akademija, ki jih je naša akademija izobrazila po letu od ustanovitve naprej, profesionalizacije teh medijev v Sloveniji ne bi bilo. To bi bila še vedno ljubiteljska dejavnost, tako kot je bila prej. In zato mislim, da izvajamo na področju slovenske kulture in umetnosti zelo, zelo pomembno delo. Financiranje ima še druge probleme, ne samo tega, glede na število študentov. Nikakor ne more razumeti tisti, ki odločajo o razdelitvi proračunskih sredstev, da pač oprema stane. In naša akademija dobi od ministrstva približno 7500 evrov, je po meni, letno, v letnem znesku, za vso opremo, na vseh oddelkih. In to pomeni, da smo prišli zdaj do stopnje, ko imamo opremo odpisano približno, mislim, da je zdaj že kaj več, nad 92%. In jo seveda še uporabljamo. To pomeni, da je na našem filmu, na našem filmskem modelku se uporablja kamera, ki je stara 20-25 let, če se nam. Potem si lahko samo predstavljamo, kakšni pogoji to so. Financiranje ima še en drug problem konkretno, da nam nikakor ni uspeli, kljub mnogim našim pobudam, tudi s pomočjo univerze, ko smo šli skupaj na sestanke na Ministrstvo za kulturo, da bi združili Ministrstvo za visokošolsko znanost in tehnologijo in Ministrstvo za kulturo v sofinanciranju delovanja naše akademije. Večinoma po evropskih državah je taka ustanova financirana z dveh ministrstv. Študijski proces z Ministrstva za visokošolstvo in pa umetniški del, se pravi produkcije, Ministrstva za kulturo. Tukaj moram povedati, da smo v zadnjih dveh letih uspeli prepričati filmski sklad, ki spada pod Ministrstvo za kulturo, da sofinancira našo filmsko produkcijo. To treba povedati. Vendar kljub temu, da se lahko takoj skrbi, ko uspemo na enem takem razpisu letnem, kako bo naslednje leto. Zaradi tega, ker to ni sistemski način financiranja, ampak je sistem deluje tako, da se moramo prijaviti na razpis in potem komisija odloča. Skratka, nikoli ne vemo, kaj bo naslednje leto. Za gledališko produkcijo tega še zdaj nismo uspeli. Gre pa, mogoče ne boste verjeli, za približno 85 tisoč letno na letni ravni za kompletno gledališko produkcijo naše akademije. Orkester lahko pride vsaki dve leti v Berlin nastopati na Budilnu festivalu. Zdaj odhaja orkester v Hamburg, povabljenje v Rim in povabljenje na Kitajsko. Uspehi so dovolj veliki, samo za inštrumente, kar je tudi študent povedal, da dobimo niti prebite pare, zapomnite se, za ben klavir, za nič ne dobimo pare. Ne dobimo, orgle nima, orgle se učijo v cerkvah, ker za orgle je treba 100 tisoč evrov najmanj imeti. Klaviri ne moramo kupiti, mi iščemo sponzorje, mi iščemo druge variante, vizit in vse mogoče stvari, da to dobimo. Posebej za potovanje v Berlin, smo dobili odklonilno pismo celo od Ministrstva za kulturo, ampak potem, ko sem jaz neki odgovorni osebi čisto pri vrhu rekel, da pač bomo to potem medije obvestili, smo pa dobili nakazilo. Nekaj sem rekel, da sem jaz to nekaj zamočil, da je to bilo že zdavno skrenjeno. Ne, notri je bil sklep, datum je bil po tisti moji intervenciji. To ni bilo res, to je bila čista zniška knjiga. Zdaj pa, ko govorim o ministrstvu,
Mi tri elektrani, ki med seboj zelo dobro delujemo in mislim, da tu študentje in da to, zato je to ena sreča pri vsem tem, je, smo dali pobudo Ministrstvu za visokošolstvo, znanost in tehnologijo, da vnese noter v ime tudi umetnost. Pravi, da naj bi se to ministrstvo imenovalo Ministrstvo za znanost, oziroma za visokošolstvo, znanost, umetnost in tehnologijo. Dobili smo odklonilen odgovor. Še enkrat bomo to ustrajali, tudi mogoče bo nova vlada, kaj ti? Naše študentje ne pridejo v tisto vsoto, kjer rečemo mladi raziskovalec. Ne pride zraven, ker to en umetnik ni raziskovalec, ne raziskuje ničesar. No, in tle se nam dela velika krivica. Tudi umetnost je pogosto prezrta. Jaz sem zadnjič predsednika države opozoril, ki je pozdravil, zelo lep govor imel na univerzi, vendar je govoril o vseh mogočih fakultetah, umetniških akademij pa ni omenil. To je simptomatično. Umetnost, kako da ni. In vendar so naše umetniške akademije morda veliko bolj prisotne v tujini in veliko več naredijo za našo državo, kot mnoge druge fakultete. Ne bom rekel, da druge nič ne naredijo. Ampak, če jaz točno vem, da ima AGRFT ogromne uspehe, recimo filmske delo v tujini, lahko se pohvalim, da imajo naši študente velike uspehe v tujini. Prepričan sem, da imajo tudi od Aluja študente. Slišim za te stvari. In to, kakor da nikoga nič ne zanima. Pri tem nas smo ogorčeni, ker se s tem akademijam ukvarjamo toliko časa. Veste, jaz sem dekan 6 let pa pol, ja? No, gledajte. In že prej je bilo, že 20 let nazaj se bo govorili, da bodo akademije delali. Pa ni nič od tega. Mi zdaj že plačujemo za najemnino, za tisto staro hišo, plačujemo cerkvi, oziroma to ministrstvo gladko plača, 7500 evrov na mesec. To je 82 tisoč, ali pa 84 tisoč. To je kar dosti denarja. Mi pa ne dobimo zaključka.